Na predlog zavoda Pristan, ki zaposluje 12 socialnih oskrbovank in v občini Postojna za 117 uporabnikov izvaja storitev pomoč družini na domu, je občinski svet zaradi spremembe zakonodaje oziroma spremembe kolektivne pogodbe za zdravstvo in zdravstveno varstvo potrdil povišanje cene omenjene storitve. Predlagali smo spremembo cene, same storitve, ekonomske cene in sicer iz razloga spremembe zakonodaje oziroma spremembe kolektivne pogodbe za zdravstvo in pa socialno varstvo, ki določa spremembo oziroma povišanje plač socialnih oskrbovalk. Enako določa povišanje dodatka za delo ob nedeljah in pa praznikih, ter s 1.1.2020 začne veljati višja minimalna plača in to so elementi, ki pomembno vplivajo na ceno storitve. Zato smo pač bili nekako bilo potrebno dati nov predlog. Tukaj bi podaril, da so to edini razlogi za dvig cene, vsi ostali stroški, materialni stroški ostanejo nespremenjeni, torej enaki kot v sedaj veljavni ceni. Pomoč izvajamo v obdelavnikih, to pomeni od ponedeljka do sobote, ob nedeljah in pa v praznikih. Predlagana cena za uporabnika za delo ob delavnikih je 5,21 evra, trenutno veljavna je 4,68, subvencija občine pa je predlagana 14,56, do sedaj pa 14,03. Predlagana cena za nedeljo za uporabnika je 5,86 evra, ki je 1,1 evro višja kot do sedaj in predlagana cena za uporabnika za storitev ob praznikih pa 6,64, kar je 1,79 evra več od trenutno veljavne cene.